Ja, vsekakor. Zdaj se veselim začetka letošnje sezone s temi uvodnimi tekmami. Najprej ta vikend, pol pa naprej probam nekako že ujeti ta, padati noter v ta tekmovalni ritem in se pripraviti za evropsko prvenstvo in sezono naprej. Jaz upam, da bo tako uspešna, kot je bila prejšnja in da bom probal držati naprej to dobro pripravljeno. Ja, letos sem bil na reunionu, kjer sem imel dobre pogoje za trening, sem nabral kar dost kilometrov na divji vodi, tako da je tekel vse po planih, tako kakor more in jaz mislim, da sem tudi letos dobro pripravljen in da se že veselim nove sezone. Ja, vsekakor se mi zdi, da je to neka prednost, da se lahko lažje pripravim na tista najpomembnejša tekmovanja v sezoni, kot je evropsko prvenstvo pa svetovno prvenstvo. Pa bom to bolj izkoristil v ta namen in prav tako se pač tudi veselim domače tekme svetovnega pokala v Tacnu in domače publike, ki bo spet možna, da se zbere nazaj na tribune. Mogoče mi to res bolj ustreza, ker nekako čist na koncu svetovno prvenstvo, potem je cela sezona nekako razvlečena in me veseli, da je letos mogoče mečken drugačen urnik, pa bom videl, pač če mi to pomaga oziroma če je boljš to za mene, ampak sam mislim, da je vsekakor boljš. Ja, vsekakor, imam dobre izkušnje iz proge v Augsburgu, tako da tudi kar nekaj velikih tekmovanj tam in jaz upam, da bo šlo še kakšno stopničko višji na letošnjem svetovnem prvenstvu. Ja, sicer po informacijah, ki sem jih dobil, sama proga ni nekih velikih sprememb, ampak vseen pa bom verjetno pravil kar nekaj treninga prej, pred samim tekmovanjem, mogoče tudi že za čas izbirnih tekem, oziroma na domačih tekmah bom nastopil, potem, ko so pa izbirne tekme na Ivreji, pa razmišljam, da bi mogoče odpotoval na priprave v Augsburg in se tam res natreniral tisto progo, ki nas čaka za najpomembnejše tekmovanje v sezoni.